Guvernante so bile še do začetka 20. stoletja varuške in učiteljice otrok premožnejših družin. Jesiharji so nekoč po trgih in vaseh prodajali kis, pa tudi brusili nože in vezali lonce. Trubaduri so bili potujoči glasbeniki in pripovedovalci zgodb. Biriči pa so bili nekoč predstavniki sodne oziroma zemljiške oblasti. Pobirali so davke, zaplenili premoženje, lovili pobegle tlačane in fante za vojsko ter izvrševali tudi manjše telesne kazni. Med ljudmi so bili zato zelo nepriljubljeni in so se jih bali.